Svet se vrti s pospešeno hitrostjo. Spremembe nam prihajajo na pot. Kako se bomo na nje odzvali, pa je odvisno od nas samih. Tudi človeštvo ne bi preživelo, če se ne bi ves čas prilagajalo spremembam. Inženirji se ne vdamo. Spremembe so del nas. Tako smo tudi letošnji dogodek prilagodili trenutnim razmeram. Zato poteka nadaljavo. Pa vendar smo skupaj. Inženirstvo nas povezuje. V Zvezi strojnih inženirjev Slovenije z organizacijo dogodka Akademija strojništva že vrsto let spodbujamo povezovanje inženirjev, opozarjamo na pomembnost inženirskega poklica ter se najuspešnejšim podjetjem in zaslužnim posameznikom poklonimo s podelitvijo nagrad in priznanj. Znanje, inovacije ter sodelovanje so gonilo razvoja. Inženirstvo že stoletja predstavlja številnim generacijam svet novih priložnosti. Stopimo skupaj, da bodo tudi naši zanamci v inženirstvu prepoznali prave in nove priložnosti. Živimo v globalnem svetu, zato je globalno tudi trenutno stanje, s katerim se soočamo. Potrebna je evolucija, morda celo revolucija, v mišljenju in delovanju. Kako se gospodarstvo odziva na spremembe in kje vidi nove priložnosti, bo na okrogli mizi tekla beseda z najvidnejšimi predstavniki gospodarstva, vodila pa jo bo gospa Andreja Cigale. Dobrodošli na okrogli mizi, ki letos poteka nadaljavo. Svet se spreminja s svetlobno hitrostjo, a v letošnjem letu se je vsaj v tistem prvem delu vsaj za trenutek upočasnil. V teh nemirnih časih so spremembe pravzaprav postale že kar del nas. In prav zato je čas za človečnost, drznost in iskanje novih priložnosti. To pa je tudi vodilo letošnje Akademije strojništva. Na današnji okrogli mizi prav lepo pozdravljam sodelujoče. To so gospod Radovan Bolko, predsednik uprave Kolektor Group, magister Marko Goriv, direktor TPV Group, profesor dr. Mitjan Kalin, dekan Fakultete za strojništvo Univerze v Ljubljani, dr. Hubert Kosler, direktor podjetja Jaskava Europe Robotics, dr. Boštjan Pečnik, izvršni podpredsednik raziskave in razvoj v družbi Gorenje, dr. Marjan Pogačnik, direktor podjetja Iskra Mehanizmi, profesor dr. Zoran Ren, prorektor Univerze v Mariboru in gospod Aleksander Zalaznik, generalni direktor podjetja Danfostrata. Prisrčno dobrodošli. Sedaj je čas intenzivnih sprememb. Pomembna so prilagajanja. Magister Marko Gorjup, kje je ključ uspešnega vodenja podjetja v luči stalnih sprememb, še posebej to značilne za vašo branžo? Spremembe so del našega življenja. Edina stalnica in to je dejstvo, katero moramo sprejeti. Tega smo še posebej navajeni v avtomobilski industriji, kjer smo dejansko stalno podvrženi nekim spremembam in nas vodi rek, da nič ni tako dobro, kar naj bi lahko še boljše. Seveda se je potrebno zavedati, da večina ljudi sprejema spremembe zelo zadržano, saj je to neko področje, kjer jih porinemo iz cono obdobja in to ni vsem všeč. Zato je treba pravilno predstaviti vse vidike sprememb, da ljudje razumejo, zakaj smo se za neke spremembe odločili. Smo na primer v podjetju, v TPV-ju, začeli z intenzivnejo uvajati robote in AGV-je, ne? To so ti avtomatsko vodena vozila, smo ljudem sporočili, da je v bistvu, da ne gre za ogrožen njihovih delovnih mest, ampak da bodo roboti prevzemali težja, monotona, ponovljajoča se delovna mesta in ergonomsko zahtevna. Ljudje pa se bodo lahko posvetili bolj kreativnim delom. Pojasnili smo jim tudi, da bomo z robotizacijo učinkovitejši kot podjetje in da bomo lahko dobili tudi več posla, ki spet potrebuje ljudi in ne le robote. Ljudje so hitro spoznali, da so roboti koristni pomočniki in da vse, kar govorimo, drži. Dejstvo je eno, da bomo ljudje vedno potrebni in da bodo spremembe vedno prisotne. Danes prav vsak dan lahko prinese nekaj novega, kar vidimo v bistvu vsak dan, zdaj v letošnjem letu. Le kdo si je lani ob tem času mislil, da bo leto 2021 oziroma 20 posvečeno koronavirusu in da bomo tako morali delovati in se spreminjati in prilagajati, kot smo se.
Dejstvo je, da že karkoli bo, se bomo mogli temu res prilagoditi tudi v prihodnje. Človeštvo ne bi preživelo, če se ne bi ves čas prilagajalo spremembam. In dinozauri se niso in se zumrli. Človek mora biti na to pripravljen in gledati na spremembe kot na nekaj dobrega. Pomembno je, da se osredotočimo na pozitivni vidik. In če slediš temu načelu, potem si na spremembe pripravljen. Da zaključim, uspešno vodenje, po mojem mnenju, zajema naslednje vidike, ki jih je potrebno dobro obvladovati. Zdaj, odlični sodelavci, ki tvorijo učinkovite time, pravi ljudje na pravih mestih, pravilna in pravočasna komunikacija na vseh nivojih, motivacija sodelavcev za doseganje maksimalnih rezultatov, odgovornosti in pristojnosti za vsakega zaposlenega in na koncu seveda jasni cilji, tako dolgoročni kot kratkoročni. Ljudje pa se razlikujemo med seboj tudi glede na to, kako se odzivamo na spremembe. Doktor Pogačnik, se vam zdi, da je vsaka sprememba lahko priložnost, da postanemo boljši in da začnemo na določene stvari gledati drugače? Ja, zagotovo. Zdaj, mislim, da vsi poznamo reko Einsteina, ne, ki je rekel, delati ves čas enak in pričakovati drugačne rezultate je že kar definicija norosti. Tako da omenjeno je bilo že v zgodovini, ne, niso preživeli najmočnejši, največji, ampak tisti, ki so se znali prilagoditi. Tako da nam je najbrž vsem jasno, da so spremembe gonilo razvoja. In ta kriza nas je malo zbezala iz teh naših nekih malih luknic, v katerih smo se hiter vrteli. S to svojo posebnostjo, da je v bistvu počasnila cel svet. Ne? Zanimivo je, da se tudi v našem poslu kaže podobno kot v osebnih odnosih, da se kristalizirajo skozi to krizo pravzaprav tudi odnosi. Recimo, zelo so prišle na plan neke vrednote v smislu zanesljivosti, recimo celotnih dobavnih verig. In se vidi, recimo, da trenutno mogoče ni toliko velikega cenovnega pritiska, kot pa zanesljivo sodelovanje in celo s kupci bolj partnerski odnos, kot pa v, bi rekel, normalnih časih. Tako da kriza bo zagotovo pokazala to prilagodljivost, kar se bo uspel prilagoditi sposobnost temu in pa tudi po drugi stran neke kristalizacijo teh osnovnih življenjskih vrednot tudi v poslovnem svetu. A ne, in je po mojem dobra priložnost za vsako podjetje, za vsega poslovneža, ne, da preveri malo svoj profil pa koncept podjetja in da če se le da izkoristi to za svoje spremembe znotraj, ker moramo vedeti, da ta virus zagotovo ni zadnji virus, ki smo ga dobili. Bo to gotovo pričakovano neka nova realnost, to je prvo. Kot drugo pa je, da zdaj že kar precej stvari vemo, ki niso bile ok v tem obdobju in je zelo modro, da bi se zdaj zamislili, kaj nam ni šlo dobro. Imamo nekoliko več časa, mogoče celo že, zdaj ga že začenem malo zmanjkovati, da zajamemo sapo, pa nam je zdelavfamo zraven kolesa, da skočimo gor. Torej, mislim, da inženirstvo z tem znanjem pa leadershipom je lahko v tem smislu res ključ napredka, če res uvedamo to svojo neko radovednost, širino pa odločnost. Ker spremembe bodo imele dolgoročne vplive in so lahko za Slovence zelo dobra priložnost. Glede na slišano lahko rečemo, da trenutni čas kaže inženirstvu svet novih priložnosti. Inženirstvo je že po svojem izhodišču predstavlja ustvarjanje novih stvari. Doktor Pečnik, kako vi vidite kot človek, ki se ukvarja z razvojem, to priložnost za inženirstvo in njegovo večjo prepoznavnost? Najprej hvala za vprašanje in lep pozdrav tudi z moje strani.
Res je, svet se je v zadnjem letu upočasnil. V prvem valu pandemije se je celotno svetovno gospodarstvo za nekaj tednov praktično ustavilo. Sledila je faza, ki še vedno traja in kjer je prišlo do velikih sprememb pri samem okrevanju. Določene panoge so okrevale zelo hitro, določene, kot na primer turizem, pa so še vedno popolnoma blokirane. Mislim, da se vsi strinjamo, da je dala pandemija razvoju digitalizacije še večji pospešek. Tisti, ki so imeli poslovne modele in procese še prej bolje digitalizirane, so se lahko hitreje prilagodili in pridobili določene konkurenčne prednosti. Pri okrevanju mislim, da so bile bistvene tri stvari. Prva, potrebno je bilo imeti dovolj zanesljivo dobaviteljsko verigo na eni in prodajno na drugi strani in na tej prodajni strani možnost v čim večji meri tudi prodaje preko spleta. Drug razlog, imeti definitivno osveščene in motivirane zaposlene in biti sposoben organizirati varni proizvodni proces. In pa v tretja bistvena stvar, v vseh ostalih službah, na primer tudi v razvoju, imeti v čim večji meri učinkovito organizirano delo od doma in tudi na tak način biti sposoben razvijati nove izdelke. Dejstvo je, da bo pandemija pustila dolgoročne posledice v poslovanju podjetij. In za inženirstvo so te spremembe izziv, hkrati pa tudi priložnost za razvoj in povečanje prepoznavnosti. In prepričan sem, da se kljub krizi vodilni v podjetjih zavedamo, kako pomemben je naš produkt, bodi si, da gre za izdelek, bodi si, da gre za storitev in da do njega lahko pridemo le s pravo strategijo in pa vrhunskimi inženirji, ki poskrbijo za učinkovito izvedbo. Za razvoj so potrebni ustrezno izobraženi kadri. Profesor dr. Zoran Ren, kako spremenjeni način študija, sploh v teh časih, ko študentje nimajo direktnega stika z inženirskimi orodji, kako bo to vplivalo na kompetence bodočih diplomantov? Ima mogoče tukaj kakšno igro igra tudi super računalnik? Zdravljene, lep dan vsem. Hvala za zanimivo vprašanje, ki je tudi seveda osrednja tema našega dogovarjanja in prilagajanja v fazi spremembe našega izobraževanja. Seveda v mesecu marcu smo bili preko noči izpostavljeni novim dejstvom, kjer smo morali narediti najbolje, kar smo znali. Univerze smo seveda potem izkoristili tale čas med poletnimi počitnicami, zato da smo iskali druge, novejše, primernejše načine, kreativne načine, kako vendarle zagotoviti ustrezno izobraževanje nadaljavo in smo v jesen štartali zelo dobro pripravljeni. Seveda prvina vseh teh naših namenov je bila, kako vendarle zagotoviti ustrezne kompetence, ker vemo, da inženjerstvo je dejansko, kot temu radi rečemo, hands-on job, to se pravi, da moramo imeti stik z objekti, katere dejansko delujemo, ne delujejo vsi samo v virtualnem svetu. Tega smo se lotili na različne načine, tako da smo poskušali tudi snemati različne kanale, to se pravi, da smo privzeli TikTok kulturo, če temu tako rečemo, koliko je to lepo možno, vendarle pa izvajamo tudi precejšno količino laboratorijskih vaj v fizični obliki, ker pri nekaterih področjih enostavno ne gre, da bi to nadomestili z kakršnimi koli filmi. Seveda tukaj le zagotavljamo ustrezno vse te ukrepe, ki so predpisane za strani NIJZ-ja, skrbimo za razkuževanje, za del in tako dalje, vendar le to nam pa tudi bistveno vpliva na, bi temu rekli, proces izobraževanja, ker zato je pač treba imeti več časa, ne, kar je seveda čas je pa vedno tukaj le težava. Sam super računalnik seveda pri tem kaj dosti ne pomaga, ker ni namenjen za to, pomaga seveda izboljšana IKT tehnologija, ne, ki zagotavlja takšno visoko obremenljivost
naših povezav, da lahko seveda tem tisočem študentom, ki dnevno prisostvujejo raznim oblikam študija nadaljavo, seveda zagotovimo stabilne povezave, ne nazadnje tudi preverjena znanja, potekajo zdaj vse nadaljavo, univerze so še vedno v lockdownu, nikoli še nismo bili v takem lockdownu, tako je dejansko sedaj in obeti so, da bo to tudi do konca semestra, nekateri tudi napovedujejo, da bo celo študijsko leto dejansko potekalo na tak način. Bomo še videli, upamo, da ne. Seveda, super računalnik je namenjen podpori znanstvenemu računanju, s katerimi se ukvarjajo številne raziskovalne skupine v Republiki Sloveniji in tukaj seveda zadovoljstvom ugotavljamo 100% zasedenost našega prvega superračunalnika, ne, trenutno najzmogljivejšega v Republiki Sloveniji. Z velikim veseljem pa tudi sporočam, da meseca marca bo pa predan v uporabo primarni superračunalnik Vega, ki bo imel zmogljivost 6,8 petaflopa na sekundo, pa zmogljivost ga bo tudi uvrstila na 35. mesto na svetu. Svoje Republika Slovenija bo z takšno superračunalniško podporo skoraj iz nič skočila na, bi temu rekli, svetovni oder. Ne nazadnje je bil tale superračunalnik tudi izbran kot eden petih vzorčnih evropskih v kontekstu Euro-HPC Joint Undertaking, kjer testiramo različne tehnologije, ki bodo potem služile za pripravo na gradnjo exascale superračunalnika nekje leta 2022-2023, s čimer pa se bomo končno uvrstili tudi v Evropi ob bok Združenim državam Amerike, Kitajski in Japonski. V tem času so se vrata za študente zaprla tudi na Fakulteti za strojništvo v Ljubljani. Profesor dr. Mitjan Kalin, kako pa poteka pedagoško in raziskovalno delo v teh časih in s katerimi spremembami se soočate? Torej, COVID je naša situacija trenutna. Na srečo smo se s pomočjo vseh zaposlenih, še posebej asistentov in profesorjev, zelo uspešno spopadli s COVID-om, z poučevanjem na razdaljo, ampak jasno je, da je to samo začasna rešitev. Inženirjev se ne da izobraziti iz knjig in zvezkov, ampak potrebujejo praktične izkušnje, opremo, orodja, laboratorijsko okolje. Tako da svet bo moral iti naprej in v bistvu danes je po mojem bolj pomembno govoriti o spremembah. Mislim, da je tudi v bistvu današnje akademije, da so spremembe in spremembe in še enkrat spremembe in to je nekako verjetno največja stalnica današnjega dne. Seveda je za realizacijo tega potrebna neka razvojna raziskovalna odličnost in sodelovanje gospodarstva in fakultete, ki edino lahko pripelje do ustrezne visokotehnološke preobrazbe in spremembe, tako v gospodarstvu, kot na univerzi in tudi v celotni družbi. Fakulteta za strojništvo je v zadnjih letih kar smelo opravila določene korake v tej smeri, ker se zavedamo, da je to transformacija v zeleno in digitalno družbo nujno in neobhodno sprovesti. Ko smo že pred leti izvedli strategijo do leta 2025, ki od nas zahteva in konec koncu tudi omogoča, da postanemo še bolj kompetentni, odlični in mednarodno priznani. Vzgajamo vrhunske inženirje in se povežemo v domače in mednarodne verige vrednosti tudi. Da končno postanemo eni tistih ključnih nosilcev razvoja strojništva v Sloveniji in da gojimo take zelo tesne in pristne odnose z gospodarstvom. Poleg tega, ali pa tudi v ta namen, smo sprejeli povsem nov študijski program, tako prve in druge stopnje, ki pravzaprav stopa v veljavo že v naslednjem študijskem letu 2021-2022. V tem preobrazbi smo prenovili 250 predmetov, skoraj na 15 minut natančno, lahko rečem, brez podvajanja, ponavljanja, usklajeno med vsemi sorodnimi vsebinami. Poleg temeljnih predmetov, ki jih seveda potrebujemo, je bil izbor ostalih predmetov odvisen predvsem od visoke relevantnosti vsebin in njihovega vpliva na družbo. Profesori in učitelji, ki imajo več vpliva na družbo, imajo na ta način tudi več predmetov. Zaključili smo program na način, da imamo preko 50% izbirnost na drugi stopni, kar pomeni, da dobimo veliko bolj široke, prilagodljive diplomante in magistre z več kompetencami kot doslej. Morda bi izpostavil tukaj to, da so vse zaključne naloge se izvajajo en semester v sodelovanju najmanj treh učiteljev, in se izvedejo kot praktično raziskovalni projekt.
Razvijamo različne raziskovalne platforme za povezovanje skupin znotraj fakultete, ki predstavljajo neke relevantne prebojne raziskovalne vsebine, s katerimi se ukvarja tako slovensko gospodarstvo, kot imajo tudi evropsko in globalno širino in hkrati imamo za take platforme oziroma raziskave na fakulteti ustrezne kompetence ali pa nastavke za nadgradnjo teh kompetenc. Govorim predvsem o področju trajnostne energije, zelene in varne mobilnosti, tovarom prihodnosti ter tehnike v medicini in za zdravje ljudi. Posodobili smo tudi kriterije za interna napredovanja, kot je habilitacija, na primer. Tako smo jih prilagodili za sedanje generacije, uvedli sistem sprotnega osveževanja teh zahtev, ki temelji na realnih in dosegljivih dosežkih sedanjih zaposlenih na fakulteti in hkrati omogoča tudi staranje in postopen dvig naše kvalitete. Na ta način stipuliramo vse zaposlene od raziskovalcev do asistentov in učiteljev v povezovanju, kar je ključno, kar bo tudi znatno lajšalo doseganje teh osebnih kriterijev na fakulteti. Zato smo 18 dosedanjih razdrobljenih področij habilitacij združili v eno samo strojništvo. Pripadamo eni stroki in smo v tem enotni. Bistvo je, kaj lahko naredimo skupaj za družbo in gospodarstvo, nekdo pripada kateremu oskemu podpodročju. Torej, složnost in timsko delo je namreč ključna vrednota dela na fakulteti, kot smo že uveljavili v naši strategiji do leta 2025. Prav zdaj uveljavljamo tudi pogoje in uvajamo nek sistem povezovanja, samoregulacijski, če hočete, sistem povezovanja in združevanja manjših laboratorij v večje, ki bodo imeli večji potencial ljudi, finančnih virov, opreme, prostorov, in se bodo lažje vključevali v projektno delo z gospodarstvom in pa tudi v mednarodne tokove za ustvarjanje prebojnih in inovativnih idej. In še zadnja stvar, zelo ključna točka, ki je začetek in konec vseh poti, je naša novogradnja. Brez dviga kvalitete in transformacije v sodobno visokotehnološko razvojno inštitucijo, nove stavbe na nek način ne bomo izkoristili in jim morda sploh ne potrebujemo. In podobno, brez nove stavbe in nove sodobno preje, pa ne moramo delovati kot visokotehnološka podpora prebojnim rešitvam slovenskega gospodarstva. Zato je novogradnja naš ključ in cilj tega trenutka. Veliko aktivnosti se na tem področju že izvaja. Namenim samo to, da so vsi javni natečaji in pogodbe s projektanti, arhitekti, inženirji, urbanisti podpisani, da so medsebojne razmere na univerzi usklajene in projektiranje je v polnem teku. Enako velja tudi za prostorsko urejanje v sodelovanju z občino. Predsednik državnega spora osebno, predsednik državnega sveta osebno in državni svet soglasno in v celoti kot državni svet in tudi potem ločeno vlada Republika Slovenije prav pred kratkim so nas vsi že zelo jasno podprli in zagotavljajo pozitiven uspeh pri tem. Upamo, da bo tako tudi res na koncu. Ob tem moram še posebej izpostaviti vlogo vseh članov strateškega sveta naše fakultete, predvsem iz gospodarstva ter samo gospodarsko zbornico Slovenije in njenega predsednika, ki nas prav tako stalno podpirajo in aktivno sodelujejo z nami, ker vejo, da je to ena ključnih investicij na področju strojništva in za preboj slovenskega gospodarstva na še višjo raven mednarodne konkurenčnosti. In zato smo danes tukaj. Upam, da bo ta složna prizadevanja vseh sodelavcev fakultete in naših partnerjev v gospodarstvu dejansko tudi obrodila sadove. Na koncu pa bi vas samo rad povabil še na krakovski nasip ob Ljubljanici, kjer je do konca januarja na ogled razstava, ki prikazuje naše aktivnosti in delovanje na fakulteti za strojništvo. Da se mora gospodarstvo hitro odzivati na spremembe na trgu, to smo danes že slišali. Kako pa vi, dr. Hubert Kosler, kot vodilni na področju robotizacije, vidite inženirja in gospodarstvo čez 10-20 let? Ja, najprej dobrodan vsem skupaj. Hvala za ta vprašanje. Mogoče bi zdaj nekaj besed o situaciji, v kateri se nahajamo in seveda pričakovanjih, kam se bodo stvari peljale in seveda kako bo inženirski poklic v nadaljevanju tudi izgledal. Torej, današnja situacija, gledano z našega zornega kota, je taka, da smo mi uspeli od marca naprej, ko je pandemija prišla, poslovati relativno nemoteno. Imamo ves čas material,
Nimamo do tega trenutka nobenega obolelega od marca naprej v tovarni v Kočevju. Ne morem pa trditi isto za Ribnico, ker imamo nekaj primerov in se borimo z njimi. No, ampak če se dotaknemo proizvodnje robotov, se pa seveda soočamo z velikimi izzivi in to prav zadnje tri tedne. Izzivi se porajajo na temo, bi rekel, kot nek rezultat pandemije in sicer gre za izreden porast stroškov preko oceanskega transporta, torej preko morskega transporta, kjer ravno ta hip beležimo porast stroškov za 2,5 do 3 krat, to so zdaj zadnja naročila, izjemne zamude v kontejnerskem transportu, kar nam seveda izredno otežuje trenutno poslovanje. Celo smo se morali včeraj odločiti za avionski transport določenih komponent. Skratka, zadeva je, kaj se to dogaja, smo raziskovali skupaj s headquarterjem, v bistvu je najprej stala Kitajska, potem je stala Evropa, evropska industrija in ladjari so se preorientirali na druge trge in sicer vozijo sedaj na Avstralijo, Novo Zelandijo, Ameriko, Južno Ameriko, ker Evropa ne vozi, ne izvaža veliko na Kitajsko. Če v bistvu voziš kontejner iz Kitajske v Evropo, moraš plačati še povratno ceno praznega kontejnerja. Razmere so res zares kaotične, dramatične. Ocena, ki jo zdaj imamo na mizi, je, da se ne bi transport povečal glede na najbolj ugodne razmere, ki smo jih še imeli en mesec nazaj, do 10-krat. Kaj pa to zdaj pomeni? Pomeni to, da bom rekel tako lucky we, ne, ker imamo tukaj tovarno. Če ti proizvajaš produkte nekje na Kitajskem in jih voziš torej v Evropo, pomeni, ne, da bo izjemen poskok cen končnemu produktu. Ne, ker če strošek proizvodne, torej transporta, se dvigne od 3 do 10 krat, to potem ne more cena več, torej ne moreš priti z isto ponudbo na trg. Torej tukaj se kaže, ne, da ta globalizacija se bo sigurno spremenila in mislim, da je na pohodu lokalizacija. A ne? Odnosno, bi rekel tako, v Evropi se bo po naših predvidevanjih začela vračati proizvodnja v Evropo. A ne? Vsaj v enem delu. Tudi cene ne bi se umirile, vendar ne bi se ne vrnile na prvotne izhodišča. To pomeni, ostanemo z višjimi transportnimi stroški, očitno bo to tako. No in zdaj v tej smeri celotnega dogajanja, kako pa vidimo mi zdaj tudi inženirski poklic, predvsem rečemo strani z našega zornega kota, torej govorimo o kadrih, ki jih seveda s kateri so za našo dejavnost pomembni. To so seveda predvsem mehatroniki, konstrukteri, elektroinženiri, se pravi inženirski kader. Mi vidimo v bistvu trend, ker bo vedno več tovarn v Evropi, torej proizvodnja se bo vračala. Vemo, v Evropi se soočamo z pomankanjem delovne sile in z drago delovno silo in imamo še pandemijo v zadju, ki nas je nekaj naučila. Ne? To pa pomeni avtomatizacija, robotizacija, digitalizacija in umetna inteligenca sigurno bosta šli v veliki razmah in to pričakujemo, da se bo dogodilo, kar pomeni, da bo potrebno po inženirskih kadru izjemno, izjemno narasla. Kot sem že večkrat poudaril, ne, ob vsem tem, kar sem navedel, kakšen profil bo potreben. A ne? Se pravi, profil inženirja bo zahteval visoke kompetence na področju mehatronike, digitalizacije in analitike podatkov. A ne? In kot že večkrat rečeno, vse se začne in konča z dobrimi kompetentnimi kadri. Torej, vse se začne in konča pri ljudeh. Gospod Zalaznik, kot naš nagrajenec za globalno prodornost v letu 2016 ste že takrat izpostavili, da prihajajoče obdobje
digitalizacije ne bo zahtevalo samo prilagajanja spremembam, ampak bo potreben preskok v poslovnem modelu, izdelkih in tudi v interakciji s kupci. Kot je povedal že dr. Kosler, da podjetja veliko vlagajo v digitalno okolje, a vse se začne in konča pri ljudeh. Kakšno pa je vaše mnenje? Ko sem razmišljal o tej okrogli mizi, sem si mislil, ljudje smo pa očitno zelo prilagodljivi. In če pogledamo, kaj se je, kakšen napredek rekel, v digitalizaciji se je zgodil tokom letošnjega leta ob pojavu COVID-a, je to res izjemno. Imamo pa v bistvu srečo, ker v zadnjih 5 letih so vsa podjetja zelo načrtno vlagala v digitalizacijo v najširši obliki. Ne bo to izdelki, ne bo to storitve, ne bo to procesi, ne bo to interakcije s kupcem. Vse se je v zadnjih 5 letih močno razvilo. V letošnjem letu pa je potem zaradi pojava COVID-a prišlo do močnega preobrata in smo kar naenkrat začeli vsa ta urodja, ki so bila do neke določene mere pripravljena že prej, z polno močjo uporabljati. In prišli smo v nekih mesecih, v nekih dneh smo v principu prišli na delo od doma, na virtualno sodelovanje, na virtualno izobraževanje. Spremenili smo poslovne modele in vse to se je zgodilo z neverjetno hitrostjo. In tisto, kar mene preseneča, recimo, je to, da mislim, da nikoli se nismo mogli, ali pa zelo težko smo si mislili, da je možno recimo tudi da je možno tako zapletene tehnične probleme timsko reševati na digitalni odnosno na virtualen način. In če bi jaz ponazoril na neki naših primerih, recimo mi v letošnjem letu, kljub temu, da so praktično vsi delali od doma, smo izvedli skoraj vse razvojne projekte. Izvedli smo skoraj vse, tudi zelo zapletene projekte za izboljšanje recimo digitalizacije proizvodne in podobne stvari. V Danfosu potem nam je uspelo, odnosno nam uspeva, da ohranjamo implementacijo novega SAP sistema po vseh naših globalnih firmah z virtualnim delom. Se pravi, nikoli si nismo mislili, da bomo lahko SAP implementirali v neki firmi, brez da bi bili ljudje prisotni fizično. Mislim tudi, še nikoli nismo na seminarjih imeli, toliko ljudi, toliko naših kupcev, udeležencev, kot smo jih letos na naših virtualnih seminarjih imeli. Opažam pa eno drugo stvar, ne, da očitno znamo tudi virtualno delati, znamo oddaljeno delati. Zdaj, te stvari imajo pač neki plusov, a ne, in en plus je tudi ta, da so stroški bistveno nižji. A ne. Mislim pa, da tisto, kar pa ne poznamo, je pa kakšen bo dolgoročni vpliv na medsebojne odnose, na odnose med zaposlenimi kupci, dobavitelji in ali ne bomo, s tem virtualnim delom postali dejansko, zelo efikasni, ampak v medsebojnih odnosih se bo pa velik del človečnosti izgubil. In bomo postali neke vrste roboti, ki bomo zelo efikasno opravljali svoje naloge. Živimo v globalnem svetu in takšne so tudi spremembe. Gospod Radovan Bolko, kakšna znanja in kompetence so potrebne za prave odločitve pri globalnih spremembah? Veliko so povedali že moji predhodniki.
Jaz bi se tle dotaknil celo neke vsebine, ki je za nas inženirje izjemno zahtevna. In sicer mi imamo dovolj znanj in dovolj kompetenc. Inženirski kader v Sloveniji je na visokem strokovnem nivoju in v vsakem primeru popolnoma konkurenčen našim konkurentom iz drugih držav. Imamo pa inženirji vsi en handicap in sicer ta je, da ne znamo ali pa premalo uporabljamo svojo desno polovico možganov. Desna polovica možganov je tista, ki je povezana z intuicijo, z domišljijo, z idejami, z čustvi. Prav, to je tista polovica možganov, ki lahko dopolni in prinese dodano vrednost k vsem znanjem, ki jih že imamo. Vedeti moramo, da tudi leva polovica možganov, ki je razumska, tle bo najprej prišla v poštev umetna inteligenca. Prav, ta umetna inteligenca nagovarja ta znanja, racijo, ki se razvija v tej polovici možganov. Če želimo mi biti res konkurenčni in dobri, prav moramo v bistvu združiti to znanje in kompetence, ki jih že zdaj imamo. Prihodnost nam bo prinesla prav gotovo tudi tehnologije umetne inteligence in če temu mi dodamo še nekaj teh vsebin iz desne polovice možganov, ko gre za komunikacijo z ljudmi, razumevanje ljudi, uporaba teh mehkih veščin, potem bodo odločitve še boljše. Ampak jaz mislim, da smo slovenski inženiri že na dobri poti, da razumemo, da se skozi izboljšujemo, tako da še enkrat, če bomo mi sestavili vse te naše kompetence, prednosti umetne inteligence in prednosti mehkih veščin, pol sem prepričan, da lahko zmagamo. Torej, jaz sem optimist. In v tem optimističnem duhu zaključujemo to okroglo mizo. Spoštovani gospodje, prav lepa hvala vam za vaša mnenja in sodelovanje. Iskreno upam, da se naslednje leto srečamo v živo v Cankarjevem domu. Srečno!